Opozorilo. Vse izmišljeno so dogodki, vsaka podobnost z naključnostjo je zgolj resnična. Staršem priporočamo ogled pod vodstvom otrok. Produkcija medijske vile. Dnevni tednik. Prve in zadnje vesti. Z vami vsak dan v sredo ob pravi uri. Danes. Julijske Alpe preimenovali v Junijske Alpe. Sezona se približuje višku. Množični poboji po Evropi. Yeah. Bitcoin ali kako težko je biti coin. In o beti. Pozdravljeni, danes sva z vami Ludilo Novak in Angina Znova. Lep pozdrav. Dan pred kulturnim praznikom se sprva poklanjamo našemu najbolj spoštovanemu pijancu. Živel mrtvi Franc. Umoran sem, umoran. A tek si počel. Se upravičujemo, zgleda je žirija zavrtela napačni posnetek, je bil pa tudi naš mrtvi veseljak pogosto lačen. Obrnimo se zdaj k novici, ki po Evropi potuje z nadzvočno hitrostjo. Nihče ni zares varen pred botro smrtjo. Kaj tokrat, ko si po naših krajih, pa v prispevku. Znanost in tehnika. As you can imagine, technique is everything. Zlimo roko, bijemo, to smo lovci mi. Evropska unija je že v lanskem letu presenetila svojo odločitvijo, ki je zdaj terjala svoj krvavi davek. Ne le, da je priporočila, celo zapovedala je oboj 90% evropskih prascev. Lovska zveza je že takrat podala svoje protestno pismo v izjavi za javnost, kjer pravijo, da bojo težko naredili razliko med tistimi, ki jih je vredno obdržati pri življenju in tistimi, ki naj poginejo. Našli so jih namreč tudi v svojih vrstah. Kje jih pa ni, je še odzvanjalo na tiskovni konferenci. In kdo so tisti, ki naj bi nadaljevali rod? Tega zaenkrat nihče ne ve, pretežno moška populacija pa se bori tudi za to, da bi obdržala nekaj avtohtonih evropskih vrst, kot so šovinistična svinja, star in debel prasec, preklet prašič in nemarna svinja. Za izjavo smo poprosili tudi domačega gostilničarja iz Grosuplja, kjer so bili lovci še posebej zaščitniški. Jaz sem povedal, že ko smo stopili v EU, da to pele en kamer. In kaj zdaj? Jaz imam prazno gostilno. Ljudje se hoče pa v mucke spremeniti, kva? Ne. To ne pele en kamer, ker, ja, volk dlako menja, prasec je pa ne. Letos bodo zgleda koline bogato obrodile, sicer pa so se prasci iz gostiln premaknili še pravi čas. Tako je. Letos boste lahko v domačem okolju množično praznovali Valentinovo. In ker je ta praznik še posebej ljub delavcem v šolah, so se letos odločili, da bodo praznik preživeli kar doma na toplem. Pa bo res toplo, poglejmo vreme. Now we must be ready for a new danger. Vreme. Duck and cover. Duck and cover. Duck and cover. Don't wait. Iz morja se nad naše kraje zliva umazen zrak. Pazite se spalnih bolezni in padca kep. Tistim nagnjenim k alergijam pa priporočamo ogret nastopa drsarskega para iz Severne Koreje na olimpijskih igrah. O prijaznem nasmehu pa se nam obeta upad človeškega gonitisa. Delno oblačno pa bo tudi na Primorskem.
Toliko o vremenu. Ne boste verjeli, še naprej bo in večer tudi. Do prihodnič vam želiva lepo zdrav. Preden se dokončno poslovimo, pa vas vabimo še k ogledu napovednika za nov zaplet v naši hit nadaljevanki. Koruška, ljubezen moja. Pa lepo zdrav. Nasvidenje. Zdaj pa, oh Betty. Aretirali že dva vesoljca, ki sta prek mobitela programirala begunce. Nasledi še ostalim štiri. We are the people of the internet. Šok v športu. Formula 1 se je odpovedala lepim dekletom. Bo naslednji korak ekološki bencin? Gledalci se sprašujejo, kaj naj med prenosom gledajo zdaj. Arbitražni sporazum razveljavljen. Ministra bosta spor tokrat razrešila s pomočjo igre kamen, papir, škarje. Bavčar spet na parketu, tokrat sodniškem. Dres pozabil v pralnici. Sponzor oddaje je ptujski Kurent. Anti-waxing since forever. Tudi pod zaščito UNESCO. Produkcija medijske vile. Dnevni tednik. Z vami vsak dan v sredo ob pravi uri. Radio Televizija Študent.